Ja, Gregor, pozdravljen. Uh, Pozdravljen, Daniel. danes imamo intervju zaradi tega, ker si v bistvu postal prejšnji mesec top producer, pa ne samo top producer, ampak si tudi presegel kapico. In vsekakor verjamem, da vse zanima, kako ti to uspeva. A ne? In za začetek, ker pri tebi je vendarle ena posebna zgodba, v bistvu si z nepremičninami začel čisto na novo, ko si se k nam priključil, počasi bo 4 leta nazaj, pa ne samo to, ampak si v bistvu bil prej v Nemčiji, če se ne motim, Tako, ne? ja. V drugem poslu, in si sedaj na Primorskem aktivum, pa v bistvu sploh nisi s Primorskega, ne? In nas res zanima, kako to, da si se odločil za tako velike spremembe, kaj te je k temu gnalo? Um, ja, vedno me je gnalo nekako želja po uspehu, po napredku, Mhm. rad se vedno lotevam nekih novih projektov, nekaj, kar mi je izziv, nekaj, kar me izpolnjuje. In moram reči, da v tem poslu sem se našel. Lahko bi rekel, da sem bil prej nekako v enem takem obdobju iskanja. Moram reči, da znotraj posredovanja z nepremičninami sem se našel definitivno. Aha. Kaj pa si prej delal v bistvu? Po osnovni izobrazbi sem organizator poslovanja v turizmu. Aha. V Nemčiji sem tudi dokončal študij za psihološkega svetovalca. Aha. Tako To ti da verjetno pride ja, prav v naše. ja, pri delu z ljudmi vedno pride prav. Ja, absolutno. Tako da ja, večino svoje kariere sem delal v turizmu. Mhm. Tudi, se pravi, da se razumemo, v Nemčiji sva bila z ženo, moja žena prihaja iz Nemčije, zato sva bila tam 5 let. Aha. Tako da ja, vedno v Sloveniji, ker sem bil prej, oziroma ker sem v svoji karieri sem bil vedno samostojen podjetnik v turizmu. To mi je bilo nekako položeno že v zibelko. In v tem poslu sem nadaljeval potem tudi del zgodbe v Nemčiji, v hotelirstvu, Mhm. in potem tudi 2 leti v prodaji, no. Tako da Mhm. so nekako vse te izkušnje, delo z ljudmi, in kot tudi prodaja prišle na koncu tudi prav pri tem poslu, ki ga opravljam zdaj. Kako pa te je pripeljalo v svet nepremičnin? Ja, tako kot sem že rekel, vedno všeč mi je delo tako z ljudmi, po drugi strani pa tudi z večmestnimi številkami, dajmo reči tako. Aha, ja, Malo v tukaj šali, so malo pa zares, kar no, neke tako. mestne Ja, številke. ja, ja. Tako da v bistvu licenco sem naredil že leta 2018, se pravi, to je bilo praktično 1 leto po tem, ko sva šla v Nemčijo. In predvsem iz potrebe, ker smo imeli v družini 2 nepremičnini, ki smo se odločili, oziroma so se moji starši odločili, da bi jih prodali. In skozi to sem prišel na idejo, da bi bilo mogoče dobro narediti licenco. Mhm. In z ženo sva pa vedela že takrat, da po nekaj letih v Nemčiji se bova verjetno vračala v Slovenijo. In sem rekel, zakaj si ne bi pripravil ali pa predpripravil malo enega terena in ko prideva nazaj, se poskusil kot nepremičninski posrednik. Aha. Ja, v bistvu sem si večkrat v življenju zastavljal ene take nove zadeve, naredil te 180-stopinjske preobrate in tako in ja, to je bil nekako tak zvizualiziran izziv za čas, ko se vrneva iz Nemčije v Slovenijo. Potem pa, ko si se vrnil v bistvu iz Nemčije v Slovenijo, drugače izviraš iz Gorenjske, Tako je, ja. pa ne da bi šel na Gorenjsko, ampak si šel na Primorsko. Res je. Tudi to je, se pravi, 1 leto preden sva šla v Nemčijo, sva z ženo živela že na Primorskem in takrat glede na zmožnosti, ki so bile, le sanjala, da bi nekoč tudi kupila nepremičnino, ampak ja, mislim, s časom tudi kupila nepremičnino, ampak
Ja, mislim, s časoma tudi te sanje so se potem uresničile kmalu po prihodu nazaj v Slovenijo. Tako da, ja, rekla sva si, ko se vrneva, da želiva iti direktno na Primorsko, ker nama je tukaj ustreza klima, oba sva zaljubljena v morje. Nekateri bi rekli romantični duši ali pa sanjačem, kakorkoli že. Sva si izpolnila te sanje, no, tako da, evo, to je bil nek del tudi vizije oziroma najinega predstavljanja vnaprej, kaj si v življenju želimo. Tudi taka klasična istrska kamnita hiška. Tako je. Aha, ja, čestitke. Hvala. Tako da v bistvu čist nov poklic v novem okolju, ne, je kar v bistvu velika sprememba. Ob tem pa si v bistvu pri nas že kar nekajkrat bil med top producerji in tudi si član ALC odbora, za katerim so vrata odprta samo top 20% najbolj produktivnim agentom pri nas. Tako da sigurno se vsak sprašuje, kako ti to uspeva, ne? Marsikdo se sprašuje, kako naj pridobi posel v svojem okolju, pa je že dolgo v nepremičninah. Kako tebi to uspeva? Ja, malo je treba čarati. Ne, hecam se. Na začetku se je dejansko... Ja, tako ti čarovniški triki bi nas zanimali. Na začetku je dejansko treba delati stvari, jih konstantno delati, delati prave stvari, ker tudi sam izobraževalni sistem znotraj Keller Williamsa nas dobro uči. Dokler se ti to kolesje ne začne nekako obračati. Sej verjetno je v vsakem poslu tako, da na začetku so potrebni veliko več truda, da se vse začne premikati. Ne rečem, da je potem lahko, ni nikoli. Posel sam po sebi je zahteven, je od primera do primera različen, se večkrat zgodi, da se zalomi na neki točki, ko si že prepričan, da gre zadeva oziroma transakcija skozi. In skozi te stvari, ja, je vse skupaj eno veliko učenje in nabiranje izkušenj in ja, uvidevanje, kaj oziroma neko strateško razmišljanje tudi in na podlagi izkušenj, kaj v prihodnosti delati drugače, da bi se mogoče nekim nepotrebnim zapletom izognili oziroma poskrbeti za to, da do tega ne pride. Tako da bi rekel, da si tukaj pozoren na to, da ne ponavljaš napak, pa da se učiš. Ja, se pravi, vsak primer je zelo različen, ampak ja, izkušnje... Nekaj, kar je pri nas predvidljivo, je to, da je vsak posel predvidljivo nepredvidljiv. Ja, bi se lahko tako rekla. Po drugi strani, samo da to še dodam, po drugi strani je pa super, ker v tem poslu od samega začetka nisi sam. In se lahko marsikateri stvari izogneš oziroma si na njo opozorjen oziroma ti je dan mogoče uvid iz izkušenj nekoga drugega od kolegov. Vedno imaš nekoga, ki ga lahko povprašaš, kako bi, ko nisi siguren v neki situaciji, kaj narediti. In to se mi zdi zlata vredno, ne? Ker ko se nekje lotiš posla na samostojni poti, če ne poznaš nekoga drugega v tej branži, ki ti je mogoče v tistem trenutku konkurenca, ne? Če se sam lotevaš nekega nepremičninskega posla, verjetno konkurence ne boš šel spraševati, kako pa ti misliš o tem, ne? Tako da tle smo znotraj ekipe zelo povezani in imaš vedno nekoga, na koga se lahko obrneš.
Ja. Gregor, ko govoriš o ekipi, ne, Ja. to predvidevam, da govoriš o skupini Keller Williams, tukaj v ekipi v nepremičninskem centru v Kopru, a ne? Tako, v Ja. Kopru in v bistvu širom Slovenije, ne, tudi, ne. Ja. Zdaj, če pomisliš, na primer, zdaj boš počasi 4. leto z nami, a ne? Tako. Pa če se spomniš takrat, ko si prišel prvič v stik z nami, pa si se odločal, ali bi začel z nami ali kakorkoli drugače, pa na drugi strani sedaj, ko pa boš že počasi 4. leto z nami. Kaj bi rekel, kaj je bilo tisto, kar si na začetku videl, da te je pritegnilo, pa kaj je tisto, kar pa danes pa vidiš, da pa ti najbolj koristi v sodelovanju s skupino Kave Slovenija? V bistvu na začetku je bilo tako, jaz sem iskal praktično neko podjetje, kjer bi se lahko mogoče za prva 2, 3, 4 leta zaposlil. Kjer bi lahko nabiral izkušnje skozi ta leta in se potem mogoče lotil te samostojne poti. Kot sem že prej omenil, vedno sem bil v svoji karieri nekako več ali manj samostojen in mi je to bil tudi neki srednje do dolgoročni cilj, se pravi najprej nabrati izkušnje in se potem osamosvojiti. Ko sem pa slišal oziroma prisluhnil, kaj ima franšiza Keller Williams za ponuditi, in tudi v pogovoru s takratno mentorico, smo pa prišli hitro do tega, da, mislim, meni se je to, če bi mi kdo rekel, pojdi v Slovenijo pa bodi samostojen agent, ne, bi se mi zdelo to Noro. skoraj noro, malo noro, no, mislim, ne, strašljivo. Ja. Kako zdaj, kako, kaj, ampak ko mi je bilo vse obrazloženo, kaj res, kakšen support, kakšno podporo ta sistem nudi, mi je bilo potem se veliko lažje odločiti za v bistvu samostojno, neodvisno pot, ampak pod okriljem franšize Keller Williams. No, zdaj, ko pa to so bili tisti prvi vtisi na začetku, Ja, ne, kar ja. si opažal. Kaj pa zdaj, je to izpolnilo tvoja pričakovanja dejansko, tisto, kar si na začetku opažal? Moram reči, da jih ni izpolnilo, ampak jih je preseglo. Aha. Ne, res. Toliko ne samo izkušenj, ampak tudi izobraževanja, kot mi je bilo ponujeno v bistvu na pladnju znotraj Keller Williamsa, si nisem mogel predstavljati, ne. Sistem, ki je narejen, se vidi, da je narejen od agentov za agente, in da so to preverjene stvari, ki v praksi tudi dejansko delujejo, ne. Saj je lahko od države do države verjetno kje drugače in specifično, ampak znotraj Slovenije tukaj je ogromno profesionalcev oziroma starih mačkov, kot si tudi ti, Danijel, ki nas lahko pri tem podprejo, tako da si ne znam predstavljati oziroma ne verjamem, da obstaja v Sloveniji boljši sistem za agente začetnike, kot tudi za tiste, ki bi želeli nekaj več oziroma se mogoče počutijo, da so prišli do neke točke, so v neki coni udobja in bi se mogoče radi premaknili od tega naprej. No, zdaj, ko pa si že 4. leto korakaš v posel, pa si že kar nekajkrat bil top producer, pa lahko že rečemo, da spadaš med ne začetnike, ampak vsekakor izkušene, a ne? Ja. Stari maček še ne, a ne? Dobro. Tako da, zdaj v tej fazi, ko pa že spadaš med izkušene top producerje pri nas, bi pa rekel, da kaj je tisto, kar ti pa najbolj koristi v našem okolju? Mi se imamo za podporno okolje za vas, da čim bolj uspevate, a ne? Ja, definitivno to, da firma gre v korak s časom, ne. Se pravi, tudi, ne vem, support, kar se tiče podpora, kar se tiče, ne vem, pravne podlage, oziroma vseh novel, vseh novih zakonov, ki se sprejemajo,
imamo v bistvu zadaj pravno podporo, ki nas o tem pravočasno obvesti, zato da smo v bistvu v koraku s časom tudi na tem področju. Se vrnemo, kaj je bilo vprašanje še enkrat? Kaj v bistvu od podpornega okolja, ki ti ga nudimo, ne, zdaj na tem nivoju, ko pa zdaj že spadaš med izkušene posrednike, kaj je tisto, kaj ti najbolj koristi? Zelo mi koristi tudi, ker je sploh praksa zdaj pri nas v zadnjem letu, da nam naš hišni fotograf na primer naredi odlične profesionalne slike, snemanje z dronom in omogoča tudi video posnetke oziroma predstavitve nepremičnin v video formatu, ker se mi zdi, da sem se tudi nekako našel in da je zadeva postaja počasi bolj in bolj prepoznavna. Ja, kolegi se kar hecajo, da se vidi, da si skrit gledališki igralec, kako prav nastopiš in vedno nekaj zabavnega, originalnega poveš v videu. Ja, sploh mislim, malo je šala, malo je tudi resnice v tem, nekaj let oziroma nekaj predstav gledaliških je za mano, tudi v moji rani mladosti. Ja, se pa potem to res pozna, a ne? Morda. Ja, tako da pri tem vendarle verjamem, da se vsak sprašuje, glede na to, da si v bistvu čisto na novo stopil v poklic, a ne, nepremičninskega posrednika, prej si bil v čisto drugi branži, a ne, in v novo okolje. Kaj so tiste strategije, a ne, ker za tebe vendarle je to težje, a ne, kaj so tiste strategije, kaj je tisto, kaj pri sebi opaziš, da delaš drugače, da vendarle prihajaš do uspeha, da vendarle dosegaš produkcijo, takšno, kot si jo zastavil? Ja, sam sistem nas uči, da do uspeha nas pripelje več dejavnikov. In eden od teh dejavnikov je definitivno vztrajnost. Vztrajnost v smislu, da delaš določene stvari, ki delujejo redno, na konstanten način. Ja, se mi zdi, da v tem stavku je dosti resnice in dosti resnice. Tako da vztrajnost. Vztrajnost je definitivno Na ta pravih stvareh. Na ta pravih stvareh, ja. Aha. Bi rekel. Okej. In vse je nekako igra številk, ne. To nas tudi ta KV sistem uči s svojimi programi, recimo Ignite, kjer točno vidimo, kaj je formula do uspeha, se pravi, v našem svetu je uspeh na koncu transakcija, ne, in koliko klicev moramo opraviti, zato da na koncu pride do transakcije, koliko terminov je treba narediti, da prevzamemo nepremičnino, koliko povprečno ogledov je potrebno, da se ta nepremičnina proda. In potem, ko vidiš neko to konverzijo, ki jo seveda vedno lahko izboljšuješ, zato so tudi ti vsi treningi dobrodošli, ampak če nekako slediš samemu sebi, na osnovi teh številk oziroma teh razmerij, ne, moraš videti, koliko nepremičnin recimo moraš prevzeti, da se ti neka transakcija oziroma neka prodaja stalno dogaja oziroma čim bolj redno, ne. Ja, to, kar smo se prej pohecala, a ne, da pri nas je predvidljivo, da je posel nepredvidljiv. Tisto, kar je pa lepota vendarle, enkrat, ko imamo dostop do tega znanja pa vedenja, a ne, da je pa v bistvu ravno preko teh ključnih vitalnih znakov sledenja ključnim vitalnim znakom, aktivnostim, konverzijam, je potem dejansko posel postane zelo, zelo predvidljiv. Meni je bila na začetku, preden sem imel priložnost vse to spoznati, mi je bila kar velika frustracija, ker
sem imel kot v vlaku smrti enkrat blazno nore mesece, pa potem nič, pa spet. In je bilo mi nepredvidljivo in mi je tu v bistvu zelo pomagalo, da sem v bistvu ugotovil, kaj pa je tisto, na kar se moramo fokusirati, ker v bistvu transakcija, katere se seveda sicer vsi razveselimo, je pa samo posledica nekih dejanj prej, a ne. Tako je, ja. Tako da, Gregor, dosti agentov se sprašuje, a ne, ali pa si samih pri sebi vendarle vidi, da bi radi naredili neki korak naprej, ampak si mislijo, jaz pa v franšizo ne bom šel, to je tak ameriški sistem, jaz imam svoj osebni pristop, a ne, želim na svoj način vendarle delati, a ne. Kaj bi ti rekel, da ti je KV vzel, kaj pa ti je v bistvu dal? Ja, dobro vprašanje, malo provokativno. Kaj mi je vzel? Ja. Vzel mi je strah do neuspeha. Evo, to bi lahko Aha. Vzel mi je strah pred... To je dobro. Ja, Ja. definitivno, jaz se pravim, rad rečem, da nekako problemov ni, oziroma jaz jih rad imenujem izzivi, ne, da niso problemi, ampak izzivi. Tako da vsak se v poslu, kot tudi osebno srečuje z različnimi strahovi in ponavadi je ravno v teh strahovih, ko jih nekako usvojiš oziroma se naučiš upravljati z njimi oziroma iti skozi njih, ravno tam na drugi strani leži največ potenciala pri vsakem posamezniku. Kaj pa ti je dal KV? KV mi je dal ogromno samozavesti pri samem poslu, definitivno. Ker z vsem, ker se naučiš vse izkušnje, ki pridobiš, in ob dejstvu, da veš, da je vedno nekdo zadaj, ki ti drži oporo, na katerega se lahko obrneš s kakršnimkoli vprašanjem, te to marsičesa nekako notranje tudi razbremeni in ti da ta občutek varnosti in te vzpodbuja k tem, da rasteš, ne. Neka vibracija oziroma neko vzdušje, atmosfera, ki je med nami vsemi kolegi, je zelo podporna in tako kot marsikateri uspešni ali pa zelo uspešni, recimo, pravijo, da obdaj se čim več z ljudmi, ki so ne toliko uspešni kot ti, ampak še bolj uspešni in to te bo stalno nekako katapultiralo tudi tebe proti uspehu in se absolutno strinjam s tem. Ja, je lepo videti v skupini tako uspešnih posameznikov, kot ste tukaj, ali pa kar skupino, ki ste. Je lepo videti, kako se v bistvu iz meseca v mesec eden drugega spodbujate k vedno bolj izjemnim rezultatom. Ti to tudi pomaga, na primer, ker vsi se kdaj najdemo v neki slepi ulici, a ne, in se kdaj najdemo tudi v škatli s problemom, a ne, ki mislimo, da pa je res problem, a ne. Koliko ti to pomaga v poslu, da si pa vendarle potem pa obdan z ljudmi, ki pa tudi ob tebi uspevajo, tudi če pa ti mogoče nisi uspeval? To je super. Evo, v kratkem stavku, to je enostavno fantastično. Jaz v tem, se pravi, v vsakem uspehu kolegov vidim eno ogromno inspiracijo tudi zase, da vidim, kaj je tisto, kar jih pripelje do tega uspeha. Kaj je tisto, kar lahko mogoče spremenim ali dodam pri meni, da bom tudi jaz neko področje svojega dela, ki mogoče rabi neko
nek ponovni zagon ali malo vzpodbude, kako to narediti znotraj sebe ali pa znotraj samega posla, da se premakneš iz tiste točke, iz te škatle, kot si omenil. Ja, je lepo, če smo v takem okolju, da nas spodbuja, ne, da nismo samo v coni udobja, ne, ampak da nas motivira k nenehni rasti. Zdaj, samo da si preberem. Kaj je franšiza pobrala? Zaslužka to ali kaj? Ja, ravno si sestavljam, kako bi to skupaj povezal. Ja, in zdaj seveda dosti agentov razmišlja, na primer, enkrat, ko so že uspešni, tako kot si tudi ti uspešen, a ne, je pa potem najboljše, da grem za sebe, a ne, bom lepo imel cel zaslužek za sebe. Glede na to, da vendarle ti ta podporni sistem, ki ti ga Keller Williams nudi, franšiza, stalno nekaj pobere stran, a ne. Kaj bi rekel agentom, ki o tem razmišljajo, pa bom raje za sebe, kot pa v eni taki skupini, kljub temu, da je vse super? Ja, čisto enostavno. Dati številke na papir. Ja, Če želiš biti uspešen oziroma imeti neko svojo agencijo, so s tem povezani definitivno neki letni stroški, ki niso majhni. Lahko začnemo samo z lokacijo pisarne na neki točki, ki je vidna ljudem. Se pravi, z najemnino povezano s tem, ne. Se pomnoži mesečna najemnina krat 12, pridemo na določen znesek. Potem je treba oglase objavljati na raznoraznih portalih. Tudi te zadeve niso poceni, če se greš to kot neki soler oziroma kot neki solo agent. Tudi te stvari so, se pravi, cene javno dostopne, se jih da na papir in že s temi dvemi postavkami se lahko vidi, koliko to pride na letni ravni oziroma deljeno z 12 na mesec. Jaz bi povabil vsakega, ki razmišlja, kako zoptimizirati svoj posel, da naj se usede na sestanek s tabo, pa mu ti predstaviš, kaj to pomeni v kavi številkah. Lahko na začetku čisto brez obveznosti, pa se bo videlo, kaj to pomeni pod črto. Zelo realno in zelo hitro. Tako da tukaj gledati samo na to, koliko franšiza pobere od vsakega posla. Jaz ampak sem prepričan o tem, da KV ima glede te delitve zdaleč najboljši ratio, se pravi ta, koliko agent dobi, sploh potem, ko se ta kapica napolni, ne, so v bistvu deležni 100% provizije, tako da mislim, da tukaj računica pod črto, ko se te stvari vrže na papir, zelo jasna. Ja, kapica, mogoče za tiste, ki tega ne poznajo, ne, to je v bistvu naš poslovni model, kjer se je agencija sama sebe omejila za tem, koliko v bistvu pobere od agenta, ne, in mi smo si tu limit postavili, ki ga lahko agentje dokaj hitro prebijejo, ne, in potem v bistvu si brez delitve in vse po franšiznini ostane tebi. Kaj za tebe pomeni, ko v bistvu kapico prebiješ? Kako se počutiš pri naslednjem poslu? Ja, tako kot si prej rekel, jaz grem zdaj, se pravi, čakaj, samo da zaračunam. 21 sem se pridružil, 22, 23, 24, 25, kaj, napolnjujem 4 leta zdaj. Ja, septembra boš napolnil 4 leta, ja. Meni je bilo na začetku, se pravi, kot nov agent mi je bila cilj tista,
moram postati keper. To je bila ona prva, tisti prvi cilj, ki sem si ga nekako zastavil. In v prvem letu ga nisem dosegel, ampak v drugem letu sem ga pa. In od takrat vsako leto. Tako da ta kapica se zelo, zelo hitro napolni in občutek, ko v bistvu to, ko postaneš keper, ker v našem žargonu pomeni, da dosežeš to kapico, je fenomenalen, ker potem si v bistvu, svoboda oziroma te še bolj motivira, da potem dosegaš nove transakcije, kjer ti praktično po dobiti franšizini celotna provizija ostane v žepu oziroma na bančnem računu. Pa zdaj bi si sigurno vsak mislil, da zdaj pa če podjetje potem nima nobenega prihodka od tega agenta, na primer enkrat, ko si keper postal, pol pa več nimaš nobene podpore. Kako pa v bistvu potem podjetje do tebe obnaša, agencija, enkrat, ko si keper? V bistvu te podpira še bolj kot prej, ker z vsakim uspehom agenta malo drugače. Se pravi, tukaj res delujemo v podpornem okolju, kjer si tako kot agent začetnik, ko te mentor podpira, da narediš svojo prvo, drugo, tretjo, četrto, peto, šesto transakcijo, kot tudi potem, ko postaneš keper, te absolutno motivira in ti vedno stoji ob strani. Tako da v bistvu je Imaš občutek, da v bistvu ravno keperjem dajemo še večjo pozornost, večjo podporo? Absolutno. Podpora je še večja, ker imamo možnosti potem tudi dodatnih mastermind izobraževanj, določenih tudi zabav in praznovanj, in smo definitivno deležni dodatne pozornosti oziroma tudi zahvale konec koncev iz strani vodstva podjetja. Ene kombinacije privilegijev, razvajanja in še dodatnega znanja, ki si ga na tem nivoju pa zaslužite, ne? Gregor, kaj bi za konec povedal agentom, ki kolebajo med tem, da če bi naredili neko spremembo ali da je najboljše, da nič ne spreminjajo, čutijo pa, da vendarle imajo neki potencial? Jaz bi predlagal prvo kot prvo en pogovor s tabo, da te kontaktirajo, tvoji kontaktni podatki so dostopni lahko, in poglejte, kdo vse v Sloveniji že sodeluje in že dlje časa sodeluje znotraj Kave Slovenije. Ta intervju, ki ga danes pripravljava, tudi ni ta prvi, ne, tako da si ta podobne intervjuje opravlja tudi z drugimi top producerji in z drugimi tudi timi, ki so zelo uspešni v Sloveniji. Tako da mislim, da vsak izmed nas ima za povedati, da sodelovanje s Keller Williamsom Slovenija nas izredno podpira, motivira in spodbuja k tem, da rastemo naprej. Praktično rast ni, the sky is the limit, ne, se pravi, da nismo omejeni na ta zgornji obod, ne, kaj doseči. Tako da bi povabil vsakega, ki si želi narediti preboj, narediti dodatno rast, da se nam pridruži.
Torej, če se je tebi splačalo narediti takšno spremembo in spremembo čisto dejavnosti in spremembo okolja in se ti je obrestovalo že po nekaj letih zelo lepo, a ne, si uresničil kar nekaj življenjskih sanj, ciljev, je potem vsekakor nekdo, ki bi moral samo spremeniti malo bolj produktivno okolje, je vsekakor naj se vstane in pocuka ali top producerja, ali pa, kot si rekel, mene z vsemi vprašanji. Ja, bi definitivno predlagal. Mene je presenetilo, ko si nam omenil, kolikšen procent agentov z licenco v Sloveniji je dejansko aktivnih na trgu, ne. Tu boš ti znal zelo točno ta procent povedati, ampak me je presenetil, da je ta procent zelo nizek, ne. Ja, Tako da veliko truda je vloženega v samo pridobitev te licence. Tako da, ne vem, ja, je škoda. je škoda. Tisto, kar tudi se mi mogoče niti ne na toliko zavedamo, a ne, ampak na primer, ko smo delali raziskavo trga, pa smo spremljali malo, kaj je povprečna produkcija agentov na splošno od teh, ki pa so aktivni, a ne. Pa ko vidim včasih vaše rezultate top producerjev, a ne, saj ni to potem čisto vsak mesec. Nekateri seveda vidimo, da so zelo, zelo konstantni, ampak dostikrat naredite tudi agenti v enem samem mesecu produkcijo, ki je večja, kot jo pa povprečen agent, ki je aktiven, naredi v celem letu. Tako da rezultate imate zelo dobre, seveda, tako kot si rekel, sky is the limit, pa seveda si to želimo za vse, ki imajo svoj skriti potencial, da ga z nami skupaj izkoristijo. Tako da, Gregor, hvala ti, čestitke še enkrat, vabljen na naslednje top producerske pozicije, in da boš kapico čim bolj izkoristil in naslednjič jo še prej presegel. Hvala lepa. Hvala. Prosim.